Še vedno pa odmevajo dogodki Ljubljanskega tedna mode in eden izmed pomladno navdahnjenih je bila predstavitev sveže kolekcije za prhanje Secret Garden ali Skriti vrt kozmetike Afrodita. Modno podobo kolekcije pomladnih vonjem je ustvarila oblikovalka Maja Štamol z romantičnimi svilenimi kreacijami. Nad njimi so se navdušile tudi številne znane Slovenke, vse prisotne pa je navdušila tudi pevka Raven. Rožice torej, a ne? Ja, spet so in. Vse se vrača v modi, seveda sploh, Tara, hvala lepa.